Za vzgojo sadik zelenjave se najpogosteje uporablja plastične ali pa stiroporaste sadilne platoje. In tudi mi dva jih uporabljava. Če so narejeni kvalitetno, pa z njimi skrbno ravnamo, nam držijo res več sezon. Ampak hočeš nočeš se vsako leto kaj polomi in nastane odpadek. Če se hočemo izogniti plastiki, pri vzgoji sadik zelenjave lahko uporabimo substratnike. To so aparati za izdelavo sadilnih kock. Slovensko ime smo jim dala kar midva sama, ker jih prej v Sloveniji še ni bilo, drugače se pa jim v angleščini reče soil blocker. In to so mali ročni aparati, s pomočjo katerih iz vlažnega substrata naredimo take kompaktne sadilne kocke, ki stojijo kar same po sebi. Rabimo pa v bistvu sam še podstavek, na katere jih zložimo, podstavek mora imeti drenažo in pa z njim jih potem lažje premikamo sem in tja. Za vzgojo večine sadik zelenjave potrebujemo dve velikosti substratnikov. Tole je substratnik Mikro 20, ki naenkrat naredi 20 sadilnih kock, te so pa velike 2x2x2 cm in na zgornji ploski kock naredi takšne vdolbinice, kamor sejemo semena. Te kocke so potem nekje od 1 tedna do 2 tednov primerne za začetno rast sadik, potem pa jih moramo prestaviti v večje sadilne kocke, ki jih pa naredimo z naslednjim substratnikom, to pa je substratnik Mini 4. Ta naredi sadilne kocke velikosti 5x5 cm in pri njem uporabljamo še dvojne različne nastavke oziroma čepke. Okrogli čepki so namenjeni za to, da naredimo vdolbinice, kamor posejemo semena. Kvadratni čepki so pa namenjeni za to, da naredimo sadilne vdolbinice, kamor potem mikrokocke presadimo v te mini kocke. To je v bistvu tisto prekiranje, ki ga prej delamo ročno. Tukaj kocko samo vzamemo, se pravi mikrokocko vzamemo, jo postavimo v mini kocko, kjer imamo prostor s pomočjo teh čepkov. Če pa se nam je sadika ob kalitvi pretegnila, presadimo kocko po strani, zato da substrat zakrije oziroma prekrije steblo. Da naredimo sadilne kocke, potrebujemo substrat za vzgojo sadik in pa vodo. V posodi, taki z malo bolj nižjim robom, substrat namlažimo z vodo, kar fejst, to pomeni, da ko mi premešamo in stisnemo substrat v roki, mora ostati kompaktn, pa malo vode naj steče ven. No in ko imamo to pripravljeno, substratnik kar pomočimo, potopimo noter v to posodo do višine celic substratnika, da se ta substrat fino zapolne noter v sadilne celice. Jaz potem še z rokami od spodnje strani lepo potlačim, da je res kompaktno in ko imamo to pripravljeno, porežemo spodnji rob, da imamo ravno površino, kocke prestavimo nad podlago in stisnemo ročico. Voilà, kocke so pripravljene. Ta postopek ponavljamo, dokler si ne pripravimo zadostnega števila sadilnih kock. Ko imamo sadike in jih negujemo, zalivamo, moramo pri sadilnih kockah biti malo bolj pozorni. In sicer pri zalivanju moramo res uporabljati pršilko z nežnim enakomernim curkom. Ker samo zalivanje iz kangle bi lahko poškodovalo kocke, bi mogoče razpadle, ker je curek premočen. Meni je sadilne kocke delati fajn, pa čeprav imam čisto srane roke in tudi substratniki na koncu so čisto od substrata. Ampak jaz se veselim, ko bo prišel čas, da bom te kocke lahko presajala na prosto, takrat bo šlo res hitro, brez tistega lomljenja lončkov pa potiskanja iz platojev. Upam, da vam je bil video všeč in ne pozabite uživati v vrtnarjenju.